Že v torek popoldne so na Ljudski univerzi Jesenice predstavili projekt Pluralc, ki ga financira, to je evropski projekt Intirego. Več o samem projektu pa nam bosta zaupali direktorica Ljudske univerze Maja Radinovič-Hajdič in pa Majda Suljanovič. Lepo pozdravljeni. Dobar dan. Za kakšen projekt pravzaprav gre? Ja, gre za projekt, ki ga v Sloveniji vodi Urbanistični inštitut iz Ljubljane. In sicer gre za, že samo ime pove, Pluralps, to se pravi za umestitev priseljencev v prostor na področju Alp. To se pravi, je več partnerjev iz alpskih držav. No in nas je Urbanistični inštitut iz Ljubljane oziroma občino Jesenice povabil, da se priključi k projektu, obenem tudi občino Kamnik in občino Postojno, zaradi tega pač števila priseljencev in da izpeljemo pilotni projekt. To se pravi tisto, kar so se pač, kar se je izkazalo v projektu za dobro, da mi poskušamo izpeljati. No torej, to je pilotni projekt in v ta namen, če sem vas prav razumela, so potekale tudi delavnice tukaj v medgeneracijskem centru na Jesenicah, ki pa nam jih predstavlja Majda Suljanovič. Ja, vsekakor. Delavnice so večinoma potekale v prostoru večgeneracijskega centra Gorenjska. Smo pa res ponudili širok spektr delavnic, no, tako da je bilo vse za različne generacije. Nekako naš cilj je bil ukrepiti sodelovanje med večinskim prebivalstvom in priseljenci, tako da smo ponujali kreativne delavnice, kulinarične delavnice, učenje slovenskega jezika na malo drugačen način, bom rekla, ker učenje slovenščine na terenu. Potem smo se povezali tudi z jeseniškimi vrtci, hodili smo v vrtce brat pravljice v tujih jezikih, tako da, kot sem rekla, ja, je bil širok spektr teh delavnic namenjen različnim generacijam. In koliko udeležencev se je udeleževalo teh delavnic? Tako, na koncu, ko smo pogledali številke do konca junija, smo imeli čez 414 udeležencev, to je 150 različnih, približno 150 različnih imen in priimkov, no? Tako da je kar naš cilj res bil dosežen. So prihajali iz občine Jesenice ali tudi iz drugih okoliških občin? Več ali manj so bili to občani Jesenic, ampak tudi iz drugih občin so se nam pridružili. Večinoma so bili to priseljenci iz držav bivše Jugoslavije in pa predstavniki Kolumbije, Filipinov, Dominikanske republike, tako da je bil res ja, mešana skupina, no, fajno. In kakšni so rezultati po vsem tem? Ko pa vas je obiskala naša kamera, tokrat pa poteka ponovno delavnica in vidim, da je kar precej udeležencev. Ja, točno. Danes smo se tu zbrali zato, da zaključimo izdelke, ki smo jih pomenovali Dom gradi spomina. Ti izdelki, keramični izdelki, bojo na voljo na Ticu, na Jesenicah, kot neka razstava bo, tako da ste vabljeni k ogledu. Tudi vi, Maja Radinovič-Hajdič, zadovoljni s tem projektom, ki ste ga prezeli od Pluralc, pravzaprav od evropski projekt, ki ga peljete, kot ste poudarili, kar s tremi občinami, oziroma partnerji, Postojno, Kamnikom in pa vi. Ja, vsekakor, mi ugotavljamo, da smo pravzaprav tako s ponosom ugotavljamo, da smo postali en tak ne samo večgeneracijski, ampak tudi večkulturni center na Jesenicah in pravzaprav pograbimo vsako priložnost, vsak projekt, vsaka sredstva, da lahko priseljencem ponudimo čim več. Ne? Zdaj, mi, ki se strokovno ukvarjamo z priseljenci na področju socialne vključenosti, na področju razvoja slovenskega jezika, se zavedamo, da se jezika ne naučimo od danes na jutri. Ne? Lahko ne, ker je naša slovenščina zelo, zelo težka. Ja, se strinjam in priseljenci se pa želijo naučiti slovenskega jezika. Želijo se integrirati v eno novo socialno na okolje, ampak več je delavnic, več je priložnosti, več je različnih metod, predvsem tako, kakor je Majda poudarila, mi jih v tem projektu slovenščine nismo učili samo na klasičen način v učilnici, ampak če lahko uporabim za angleški izraz learning by doing, to se pravi, šli so na teren, šli so v trgovino, tam so mogli v slovenščini nekaj naročiti. To, kar potrebujemo v praksi. Ja, tisto, kar potrebujemo v praksi, to se pravi, vključevanje v socialno okolje,
okolje. Zdaj za nas je tudi izredno pomembno, da se v te projekte obenem vključuje tudi večinsko prebivalstvo, zaradi tega, da tudi premagujemo na eni strani stereotipe, na drugi strani pa da pravzaprav res sploh lahko govorimo o tem, da se priseljenci vključijo v socialno okolje. Vas v kratkem čaka še kakšen evropski projekt, ki ga peljete ali ga boste zapeljali? Ja, mi vsekakor zdaj le dan za dnem pričakujemo rezultate razpisa, ki ga je objavilo Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, in sicer iz Evropskega socialnega sklada, socialna aktivacija, in smo se prijavili za projekt, ki bo vključeval priseljenke, to se pravi ženske priseljenke, in sicer kar triletni projekt, obsežen projekt, in glavni namen projekta bo spet socialno vključevanje priseljenk v družbo. Tako da, tako kot sem že povedala, ta ciljna skupina je na Jesenicah tudi še zlasti glede na podatke o številu vsako leto naraščanja priseljencev ena od glavnih ciljnih skupin. Od kje vi pravzaprav prihajate? Od kod ste prišla? Jaz sem prišla iz Srbije, iz Niša. Živim tukaj v Kropi. Prihajam na Jesenicah, da učim se slovenščino in zelo, zelo, zelo lepo je. Kako vam je všeč v Sloveniji? Zelo mi je všeč. Sem tu prišla, moj mož tukaj dela, pa sem tu prišla. Zdaj se učim slovensko govoriti. Tukaj sem eno leto pa pol. Kdaj pa ste se vključila v to delavnico? Od začetka? Od začetka. Od marca za to delavnico, ampak sem se tukaj na Jesenice učila slovenščino, smo imali tečaj slovenskega jezika. In kaj ustvarjate zdaj v tej delavnici? Vidim, da vas je kar precej udeležencev. Zdaj pripravljamo hokejsko palico, trenutno, zato što ker je hokej na Jesenicah doma. Da, je. In je velika tradicija, ne? Ja, seveda.